Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Zajtrk par Andrej. Današnji gost nam bo dokazal, da lahko dosežemo veliko in še več, če si to želimo. In je pravi motivator. Zase pravi, da mu je vse v spodbudo prav zaradi tega, ker je bil alpinist. Med drugim se je povzpel tudi na 8000 na Mount Everest. V največji meri pa ga mi poznamo kot izjemnega pisatelja, sicer pa je bil tudi kolumnist in novinar. Izdal je že 15 knjig in je eden najbolj branih slovenskih avtorjev. Po njegovi zaslugi so kriminalke postale spet zelo branje. Zanimiv stavek, ki ga sam zase pravi, je: rad živim, po nesreči še toliko bolj. Še vedno okreva po hudi poškodbi, kljub temu pa preseneča, kaj vse je v tem času že dosegal v enem letu, in to nam bo zaupal v tokratnem pogovoru, kjer sem prav vesela in lepo pozdravljam našega gosta, in sicer pisatelja in alpinista Tadeja Goloba. Tadej, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Mi vas najbolj poznamo po tem, da pišete kriminalke, predvsem recimo Virus, Jezero, Leninov park, Dolina Rož. Pa začniva s tem, kako se recimo lotite ene kriminalke? Jaz imam neke vrste osnovni scenarij za zgodbo. Osnovno zgodbo imam že v glavi, ko zaključujem prejšnjo. To, ki jo zdaj pišem, sem imel nekako, te nisem imel, ker pač je zelo specifična, ampak ponavadi imam tako neko osnovno zgodbo, že takrat, ko končujem prejšnjo, razmišljam o njej in kakšen mesec, dva obstaja samo v moji glavi, preden se lotim. In v tem času pač preverjam, a je sploh izvedljiva, ali ima kak smisel pisati o tem, in potem, ko se lotim, v bistvu že v osnovah imam zgodbo razčiščeno. Pa recimo, vi ste rekli, naraj pišem takrat, kadar je slabo vreme, ja. Deževno, to so v bistvu zdaj te dnevi, ne? Ja, letos poleti v bistvu skoraj nisem mogel delati, ne. Zato ta kriminalka ne bo išla zdaj, novembra, pred novim letom, ampak pred naslednjim poletjem. Pač preprosto, mislim, imel sem toliko dela s svojo rehabilitacijo in da nisem imel energije še za pisanje kriminalke. Ampak koliko recimo dnevno pišete, recimo, kako to zgleda? Je to zelo odvisno. Zdaj, ko se mi recimo ne mudi, pač ostanem zjutraj, odvisno od tega, spim v redu ali ne, in kad pišem kriminalko, spim bolj slabo, zato ker razmišljam nenehno o njej. Pač vstanem takrat ob nekih 7, 8, pozajtrkujem, potem se pa lotim dela. Ne. In pišem do nekih 12, ko si privoščim eno pauzo za kavo v enem lokalu, tam v bližini mene, potem pa nadaljujem. Ne. In zdaj, ko se bliža izdaj knjige, ko pač vsi pritiskajo name, najbolj pa jaz sam, takrat se to raztegne tudi do 2, 3 zjutraj. Ne. Takrat pač ni več 8-urnega delovnika, je mnogo več. Ne. Ampak upam, da bom, mislim, to kriminalko tokratno, da bo šla nekako v redu skozi. Ne. Recimo, ko vi pišete kriminalke, se imate zdraveno vključno tudi strokovnjake, ne? Da vas ravno zdaj ste rekli, grem na sestank z nekom, tudi malo sebe date noter, ne? To se to čuti. Ja, jaz mislim, da sem nekako do tega, te ugotovitve itak prišel že prej, ne. Sploh pa zdaj, ko pišem kriminalke, da na nek način avtor zmer piše o sebi, ne. Sebi in v tem času, v katerem živimo, ne. Temu se bolj ali manj ne da izogniti, razen če imaš dolgočasno življenje, pa bolj že ne pišeš o sebi, ne. Ampak jaz imam nekak talent za to, da nimam dolgočasnega življenja in imel sem slabo vest, v bistvu že, da mogoče preveč sebe dajem not, ne. In zato je ta razbirca v nekaterih vlastnostih je malo drugačen, mislim, se razlikujem od njega, ne. Ampak, mislim, pred tej, ki jo zdaj pišem, sem nekako prišel do sklepa, da
če se človeku dogajajo nenavadne, relativno nenavadne za večino ljudi stvari, da potem res ne vem, zakaj ne bi pisal o tem. Ne. Mm-hmm. In potem prideva tudi o vaših avtobiografij. Mm-hmm. In sicer zdaj jih imava že ravno kar izdana Boža Dimnika, potem imava Zorana Predina, izvrstne Milene Zupančič, Petra Čeferina, Lenke Bratušek, Petra Vilfana. Kako se loti takega pisanja? Recimo, to je res nek noro velik informacij, ki jih je treba znati pravilno selekcionirati, pa tudi zaobjeti v zanimivo zgodbo, ne? Ja, mislim, traja neko uvodno obdobje, recimo spoznavanja s človekom, s portretirancem, s tem, o katerem pišem biografijo. In v bistvu to je najtežji del, da razdeliš človekovo življenje v poglavje. Ne. To se mi zdi nekako najtežje, recimo z Mileno sva delala po moje pol leta, preden sem napisal prvi stavk. Ne. Preden sem tisti material nekako vedel razdeliti, kam in kako. Ne. Božom Dimnikom je trajal tudi precej časa. Ne. Recimo z Goranom Dragičem, ko sva delala, tudi tisti je mečkem drugače potekala, zato ker pač nimal toliko časa za me. Ne. Pa tudi v Ameriki je bil tako, da sva naredila precejšen del, ko je bil tu, ko je imel pauzo med enim in drugim obdobjem lige NBA in potem tudi pri njem v Phoenixu. Ne. Sem bil en teden tam in precej stvari uredil. Tako da zelo različno je od človeka do človeka, seveda, ker so ljudje pač različni. Ne. Kako recimo potem gledate na njih? Ker vi jih vsem bolj spoznate in tudi v knjigo nadate vse, ne? Pri Mileni recimo je zanimivo ta uvod, ko s temi mrtvaškami glavami, ki jih ona čisla kot otrok, ker je bil to obred, ne? Začnete, ja. Kar je šokantno. Ne? Kako potem recimo, ko se z Mileno srečate, nadaljujete pogovor? To je verjetno drugače, ne? To z veseljem lahko ugotovim, da z vsemi o katerih sem pisal, sem ostal v dobrih odnosih, da ne rečem prijatelj. Ne. Z Mileno, takrat, ko sva pisala to knjigo, sva nekako rekla, da ko bo imela pa nekaj časa in ko bo vreme pač primerno, da bo šla v Grožnjan in to sva letos poleti tudi naredila. Ne. Tako da, mislim, z Mileno sem res so prijatelja postala v tem delovnem procesu. Ne. Pa tudi z drugimi tudi. No. Tako da tega sem v bistvu najbolj vesel, da so se pokazali kot vsi ti, v katerih sem pisal, kot izjemni ljudje. No. To je zelo pohvalno. Pa presenetil me recimo podatek, ko sva se pogovarjala, preden ste vi začeli pisati, ste rekli, da ste na dan prebrali po eno knjigo. Mm-hmm. Zelo veliko. Ja, ja, to je bilo osnovna in srednja šola, takrat sem ogromno bral. Ne. Spomnim se, v srednji šoli smo imeli pri slovenščini Leon Štaubar, je bil moj profesor, ki je seveda na začetku vsake ure vprašal, ali ste prebrali to, kar pač bi morali, ne, ko smo imeli na programu in ko se je bližal Tihi don Šolohova, ne, sem jaz to prebral in tudi celo dvakrat, ne, v štiri knjige po 400 strani in sem tako komaj čakal tist, da bo vprašal, ne, ker sem vedel, da bom itak edini v razredu. In takrat pride ura in Leon Štaubar stopi na za kateder in reče to, kdo je prebral Tihi don, pa sploh ne bom vprašal, ker itak ga ni nihče. Tako da mu nikoli nisem mogel pojasniti, da sem prebral Tihi don, ker človek je že umrl. Ne. Zakaj se pa takrat niste oglasili? Mislim, zdaj se mi je tako malo, da se nekaj ven metal tega, da se mi je dalo. Ne. Takrat sem ogromno bral. Ne. Od kriminalk do klasik in vse, kar je pač mi je prišlo pod roke. In kako se počutite kot avtor, recimo, ki ste eden najbolj branih avtorjev, verjetno ima to tudi večkrat rečejo, avtor, po katerem snemajo filme, je to nek posebno zadovoljstvo?
Ja, seveda, to se mi prvič je zadovoljstvo to, da lahko živim od pisanja. Ne? To je bil nekak moj cilj, pa nisem čist zares verjel, da se bo resničil. Ne? Zaenkrat je. Ne? Ne vem, kako bo, ampak zaenkrat lahko živim. In drugo je pa to, da je seveda to velik kompliment, da še gruča drugih ljudi živi od tega. Ne? Recimo igravci, pisci scenarijev, režiserji, ves ta aparat, ki sodeluje pri snemanju filma in da tvoje delo živi tudi v neki drugi obliki, ne samo knjižni. Ne. To se mi zdi krasno. Ne. Je pa zanimivo, ne, če vas tako gledamo, koliko del so napisali, mi to so mi mogli celo šteti, nisem niti na pamet, tako je vedel. Ne. In se pogovarjava, v resnici ste zelo uspešni in ko vas vprašam, kaj je za vas uspeh, ga vidite popolnoma drugače. In ste dejali, da bo za vas uspeh takrat, ko so do knjige prevajali v tuje jezike? Mislim, tis bi bila, kot reči italijani, čeleđa sola torta, ne, češnja na torti. Uspeh je že to, da se pravim, da lahko živimo tega, da ljudje berejo, da snemajo nadaljevanke po mojih knjižnih delih. Ampak če bi pa prodrl to ino, takrat bi pa res bil zadovoljen. Pa še eno skrivnost imate, ne? Vi si želite, da bi v jezeru igral Brad Pitt? Ja, to sem rekel v šali, ampak glede na to, da si včasih nisem mislil, da bo Sebastian Cavazza nastopil kot Taras Birsa, nisem mogel pač upati, da bi se kaj takega zgodilo, je to, da bi Brad Pitt zaigral v vlogi Tarasa Birsa v neki ameriški koprodukciji, se mi zdi popolno uresničljivo. Jaz vam popolnoma privoščim tole, tako da... pa se kdaj zgodi, da vas tako na cesti ustavijo ljudje in vas vprašajo, kaj se bo zgodilo, pripravljate novo, vse dogaja? Mislim, dogaja se zdaj po nesreči, so me ogromno ljudi ustavljali tako in je pač zaželeli hitro okrevanje, vse to. To... Kaj se bo zgodilo, me niti ne vprašajo, ampak nekako so izrazili željo ali pa nestrpnost, da je samo ena knjiga na leto. Ne? Kar je seveda velikanski kompliment za pisce. Ne? Tako da, mislim, glede na to, da smo Slovenci zelo zadržani, je to, da ljudje zmorejo toliko poguma, da rečem in me ogovorijo, pa čeprav se prej nismo poznali, se mi zdi zelo fajno. Zelo lepo. Pa dotakniva se vaša nesreča, zdaj je minilo že malo več kot leto, ko ste imeli hudo alpinistično nesrečo, padli ste na Loški steni in si poškodovali, tako ko so vas spraševali, kaj, v bistvu ste rekli, boš, da povem, česa si nisem, več ali manj, skoraj celo telo, ne? Skoraj 2 tedna ste bili v komi, ampak poglejva, alpinizem je bil tisti, ki vas je držal gor. Drži. To je neverjetno, ko ste okrevali. Vi v tem času že aktivno športate. Ja, mislim, meni zdaj mnogi čestite za ustrajnost, rečejo. Ne? Mislim, ampak to niti ni ustrajnost, se meni potreba na nek način. Ne? Po gibanju, to imam, 30 let sem bil in sem še alpinist. Ne? In v tem času sem se navadil, prav v sebi sem nekako potrebo po gibanju vzgojil. Ne. In tako da, karkoli zdaj pač počnem, vem, da ni od samega Boga dano, da je v bistvu privilegij, tako da prej nisem z veseljem šel na Šmarno goro. Ne. Mislim, prenize kucl pa brez veze se mi zdelo, ampak zdaj pa to počnem z veseljem. Ne. Ampak ni vse, ne? Ko smo se v bistvu dobro leto, ko smo se recimo pogovarjala, smo se pripravljali na to vdajo, ste rekli, jutri grem pa kolesart, kaj je bila proga 80 kilometrov, ne? Ja, ker zdaj delam en kolesarski vodnik tudi s takimi krožnimi turami za cestno kolesarstvo in Goriška brda sem šel 80 kilometrov, mečkaj tudi enih 10-15 kilometrov po italijanski strani, pa nazaj nad kanal, in potem ob Soči spet nazaj v Novo Gorico, kada je bila čudovita tura. Ena od mnogih, ki sem jih zdaj naredil in spoznavam Slovenijo in dejansko s kolesa šele vidiš, kako čudovita dežela je to. Ne.
Ampak tudi, da vas sem spomenut, dobro leto nazaj ste še ležali v komi, to se pravi, bili ste več ali manj skoraj vse poškodovano. Ja. Torej, v bistvu okrevanje imate vsak dan in rehabilitacijo, ne? Ja. Vaje. Ja, bil sem 4 mesece, sem bil po 2 mesece v bolnici, 4 mesece na Soči, hodil vsak dan tja. Zdaj po Soči sem pa Dolenjske Toplice, pač... Tam sem bil tudi 14 dni v Toplicah, zdaj pa v bistvu delam sam. Ne. Tako in zdaj ste rekli, da greva naprej. Ni bilo sem kolesarjen, nisem tale kucel šmarna gora, ampak greste na turno smučanje. Ja, imam... To jutri. imam prijatelja, ki je gorski vodnik, tako da pred nesrečo sem kupil turno smučarsko opremo zase in za svojih hči, ki jih še nisem imel na nogah, tako da bom videl, kako to zgleda. Mislim, ne vem, če lahko smučam. Tega še ne vem, bom jutri videl. Ok, ampak je vse neverjetno, vi zato, ker ste kupili smuči, ker imate opremo, zdaj se ne boste dali, to ne bo zdaj prepreka. Lahko je podaljšalo za eno leto, ampak vi ste se odločili, gremo. Itak ste se pa tudi športno pripravili, tudi trenirate, ne? Ja, seveda. To pripravljen sem, zdaj pa bo jo, tiste polomljen, ko ste to dovolili, bomo pa videli. Ne. Ampak kako recimo zgleda vaš delovnik? Sva rekla, ostanete, veliko pišete, ampak koliko časa pa potem vse recimo date ali za okrevanje, za vaje, za šport, tega, kar recimo vam je najbolj manjkal? Če bi enih 4-5 ur na dan je tega ukvarjena športom. Ne. To je nekak minimum. Pa vse drugo še. Ne. Zdaj, vse urni, kljub temu, da tukaj intenzivno pišete, vključite to. Ja, brez, če bi samo pisal in se ne ukvarjal športom, bi se mi zdelo, kot da ne živim na nek način. Ne. Uh-huh. Kot da gre življenje mimo mene in bi slabš pisal. Ne. Ampak zdaj že pripravljate intenzivno vašo 16. knjigo Kriminalko, ne? Ja, seveda. Zdaj ste že čist noter v tej zgodbi, ne? Do novega leta mislim, da bo v grobem končana, ne? Potem pa še fino mehanika do marca, ko ne bi odal. Uh-huh. In potem v bistvu jeseni prihodnje leto načrtujete izdajo, ne? Ne. Može prej? Pred poletjem. Pred poletjem bojo. Uh-huh. Ok, tako da v bistvu za poletno branje ne boste razočarali vaših bralcev in... Če že čez novo leto ne bojo mogli brati, bojo pa vse lahko čez poletje. Bodo zdaj čez novo leto bolj praznovali in potem spočiti šli in za dopust, ko bodo počivali, vzeli zgodbo. Recimo, v bistvu je to vzamejo delček vas, ne? Vašega znanja, vaših izkušenj, vaših besed, ki jih popeljejo poletje. Dejva se še dotakniti vaše kampe, ki v bistvu več ali manj vedno imate. In tle imate eno zanimivo zgodbo, ne? To je, bi lahko rekel, vaš zaščitni znak. Jaz v bistvu kapo nosim od osnovne šole, to šild kapo, ne? Zato, ker takrat sem imel zaporedoma 2-krat meningitis in po nasvetu zdravnikov sem se moral izogibati sonca nekaj časa, če pa že na sonce, pa vsaj da imam neko zaščito med njimi in mano. In tako da od takrat naprej imam v bistvu to kapo. Ne. In ker smo v oddaji zajtrk par Andrej, sem vas vprašala, kaj imate vi običajno za zajtrk? In to ste zelo skromno povedali, še vedno drži. Ja, kruh, puter, marmelado, pa včasih mislijo na tako. Tako, ampak dokaj enolično. Ja. Ste pa, imate pa radi sladke stvari, ja, in ste žal. Na redkih, da ste se mogli zrediti, ker ste preveč skušali, ne? Ja, 17 kilogramov sem skušal v bolnici, v 14 dneh. Tako da zdaj si lahko prvošte, da vsaki dan nekaj sladkega pojeste. In ko smo se midva pogovarjali in ste rekli, da imate radi kremšnite in da vsaki dan eno pojeste, smo vam mi pripravili presenečenje, za katerega potrebujem, da mi samo mizo pristavijo in da vam lahko naprej povem, kaj je v tem presenečenju. Da vidimo. Takole, zdaj so nama prinesli presenečenje in to je samo za vas z danes pripeljano iz Gorenjske, popolnoma sveže narejeno. Ko sva se namreč pogovarjali, ste rekli, da imate radi sladko, da vsaki dan pojeste kremšnito. Yeah. In potem sem jaz poklicala mojo prijateljico, izredno poslovno žensko, Emo Pogačar, kjer zanje so to ene najboljših kremšnit,
Vsekakor pa edine, ki dela ročno. Tako, če prijete v njeno proizvodno, lahko vidite, kako tam vsi na roke mešajo, jajčka na razen, beljak, rumenjak na roke delajo. Cele dneve tudi smetanca gor na roke razmazana, na roke razvaljeno testo. Res, zato so tako dobre, kot bi jih delale naše babice. In sem Emi rekla, Ema, lej, toliko dni bil v komi, toliko malet, kaj bova naredila? No je, toliko kar malet, za vsako leto eno tedej in to, kaj je za vas danes pripeljano osebno od Eme, 54 kremšnit pravi blejski. Škoda, da jih imam 80, no, ampak. To jo bomo povedali še za takrat. In zdaj boste lahko naredili pravo zabavo, v bistvu. Kremšnita zabava imate lahko danes. Kaj jaz sem, ker sem po nesreči v zadnji knjigi o virusu kriminalke, sem tam tega brajca svojega, enega od inšpektorjev, poslal na čez Trojane in takrat je padlo eno tako razmišljanje, da so, da so krofi boljši kot kremšnite, ker so cenejši in to. In ko sem po nesreči sem dobil na dom 12 kremšnit z Bleda, da naj poskusim to, pa potem pišem, tako da se upravičujem na Bled. Ampak tole v bistvu, ker imamo tudi na Bledu v blejskih kremšnit več, je v bistvu kar razlika, ja. Katere poskuste, te so res edine, ki so ročno delane, zdaj pa tako, ko boste to poskusili in ja. Boste imeli, mislim, da se bo dalo več dneh, da boste prišli do spoznanja, boste verjetno tudi dobili kaj še na vdih. In bova Emi takrat sporočila, prav. Ali je bil učinek. Tako da, mi vam želimo dobro kremšnit zabavo, predvsem pa, da boste res za vsako leto, ko niste pojedli kremšnite, imeli okus in se posladkali. No, to tudi zdrži še nekaj dni. Tako da, nad sobot. bom omenil knjige. Ni bilo mišljeno za to, ampak ker ste rekli, da imate tako radi sladko, se nam je zdel fajn. Kaj je bila tista zgodba? S čim bi midva zaključila na en pogovor? In se mi zdi, da bo to toliko veliko kremšniče niste dobili najprej. Ne, to pa ne. Tako da tadej. Hvala lepa, ker ste bili naš gost. Hvala za vaše misli, ideje. Pri vašem ustvarjanju še naprej vam želim veliko uspehov, kreativnosti in zanimivih napetih zgodb, tudi z dobrimi konci. Hvala vam. Hvala lepa in hvala lepa vam. Cenjene gledalke, dragi gledalci, za vašo pozornost. V prihodnji oddaji pa vas vabim novoletno oddajo, kjer bomo skupaj z Bojanom Cvetičaninom, enim najbolj hot pevcev skupine Joker Out, ki nam bo tudi nekaj zapel. Skratka, do prihodnje oddaje, zajtrka par Andreji, srečno!